Ko bom izvoljen za predsednika Republike Slovenije, bom z največjim veseljem obiskal Slovensko republiko. To pa zaradi tega, ker tam živijo Slovenke in Slovenci, ki govorijo slovenski jezik in jih mi dosti premalo poznamo, oni pa tudi nas. Nas pa vsi zamenjujejo in mislim, da je to enkratna priložnost, da skupaj nastopimo tako v Evropi kot v svetu in nas nihče več ne bo zamenjeval. Se vam zdi to pametna odločitev? Se vam zdi, da nas ne bi več zamenjevali? Ne, ker bomo zadeve predstavili tako, kot jih je treba in ko bomo oba predstavnika obeh držav skupaj predstavljala vsak svojo, nas nikoli več ne bodo zamenjali. Zanimivo, gospod Šarec.